Ja, lep pozdrav, spoštovane novinarke, spoštovani novinari. Danes bom dala eno kratko izjavo, bom pa seveda potem bo tudi čas za kakšno vprašanje. O prvem letu delovanja novega sklica državnega zbora. Jutri je dejansko obletnica, jutri je 13. maj, ko bo res preteklo eno leto od ustanovne seje. Pa bom dala nekaj osnovnih podatkov o delu državnega zbora. Sama sicer ocenjujem delo državnega zbora v preteklem letu kot izredno učinkovito. Kar nekaj zadev smo obdelali, predelali, sprejeli, tudi zavrnili, tako da nekih odprtih zadev, ki bi čakale na obravnavo, ni. Državni zbor torej dela tekoče in dela učinkovito. V obdobju od 13. maja lansko leto pa do današnjega dne je bilo skupaj izvedenih 44 sej državnega zbora, od tega 35 izrednih sej in pa 9 rednih sej. Na začetku je seveda bilo izrednih sej nekaj več, prav zaradi situacije, v kateri se je država znašla in s tem, ko je grozila draginja in pa predvsem manko energije. In takrat je tudi vlada zelo poprijela za delo, da smo se temu v večji meri izognili. Vloženih je bilo 174 predlogov zakonov, sprejetih zakonov je bilo 100. To so seveda tudi zakoni o spremembah in dopolnitvah že obstoječih zakonov. Ostalih aktov, predvsem govorim o sklepih, gre tudi za spremembe proračuna, zaključni računi, rezolucije in deklaracije in odlokov, teh je bilo 117, 40 sej kolegija predsednice državnega zbora. Potem smo imeli pa še 3 interpelacije. In sicer prva je bila interpelacija o delu in odgovornosti ministrice za zunanje zadeve, gospe Tanje Fajon. Naslednja interpelacija o delu in odgovornosti ministrice za notranje zadeve, magistrice Tatjane Bobnar. In pa potem zadnja interpelacija o delu in odgovornosti vlade Republike Slovenije. Pobude in zahteve vložene na podlagi zakona o referendumu in ljudski iniciativi sama ocenjujem, da je tega bilo zelo veliko v zadnjem letu in sicer skupaj je bilo 32 takih pobud in zahtev in seveda razloge za to lahko iščemo ali bom najprej omenila lahko zlorabi določb zakona o referendumu in ljudski iniciativi, ali pa povečani angažiranosti civilne družbe pri upravljanju javnih zadev. Tukaj bodo seveda tudi drugi, vsi tisti, ki lahko oziroma menijo, da so upravičeni dajati oceno, povedali, zakaj je temu tako. Vsekakor pa se mi zdi, glede na to, da gre za pomembne institute in tudi institute, ki zahtevajo ogromno nekega operativnega dela, to se pravi institute po zakonu o referendumu in ljudski iniciativi, da je tega bilo zelo veliko. Koalicija 3 strank, vladajočih, Gibanja Svoboda, Socialni demokratov in Levice, je bila v bistvu soočena s številnimi ovirami, je še vedno soočena z ovirami opozicije, ki so sicer legalne. Zdaj, če pa so legitimne, bodo seveda najbolje presodili volivci, potem, ko bo čas za to, najkasneje čez 3 leta. Gre pa za prijeme, ki dejansko bolj kot ne samo upočasnjujejo in ovirajo delo koalicije in uresničevanje njenega programa, pri čemer se je pa treba zavedati, da je ta program na volitvah aprila, 24. aprila 2022, dobil večinsko podporo se strani državljank in državljanov. Demokratična država seveda dopušča vse takšne ukrepe, vse takšne predloge se strani opozicije. Konstruktivna opozicija je pa tista, ki takšne predloge tudi uporablja za to, da se raven demokracije v državi povečuje, ne pa, da se upočasnjuje
uresničevanje političnega programa, reform na različnih družbenih področjih, ampak samo zato, da so te reforme boljše ali pa da v bistvu dopolnjuje idejo in dobre rešitve za državljanke in državljane. Toda toliko je zdaj z moje strani glede samih podatkov. Zdaj, če boste naredili preračun pri sebi, boste videli, da je državni zbor resnično veliko naredil. Bom pa omenila še eno stvar, ki se mi zdi izrednega pomena, in to je dvig kulture komuniciranja v državnem zboru. Sama osebno menim, da smo na tem področju naredili kar korak naprej, kljub seveda začetnemu negodovanju, pa mislim, da smo vsi poslanke in poslanci spoznali, da z komunikacijo, s primerno, spoštljivo komunikacijo, ostro kritično, takrat, ko mora biti kritična, da v bistvu s tem pripomoremo k dvigu kulture izražanja na vseh ravneh, in da je to še kako pomembno, so nam pokazali tudi nedavni dogodki v naši neposredni bližini, ker takšne tragedije, kot se je zgodila v Srbiji, si seveda ne želimo. In bomo pazili še naprej, jaz upam, da bodo poslanke in poslanci tukaj sledili. Tukaj resnično moram povedati, da to opažam pri vseh poslanskih skupinah, ta korak naprej, in da bomo s tem tudi nadaljevali in pokazali, da smo zrela in odgovorna družba, kritična družba, ker moramo biti kritični, ampak da se zavedamo posledic, ki jih neprimeren govor lahko pusti na vseh segmentih družbe. Tako da to sem vesela, da smo to, da se tega zavedamo in da bomo to tudi nadaljevali. Mislim, da je to en tak dosežek, ki ga treba poudarjati in seveda v njemu neprestano govoriti. Zdaj pa, če so kakšna vprašanja, izvolite. Metka Majer, Pop TV. Kot rečeno, 100 zakonov je bilo sprejetih. Ja. Zanima me, kaj vi kot predsednica državnega zbora ocenjujete kot najpomembneje, recimo med temi zakoni oziroma katera so tista področja, ki ste jih uspeli nekako nasloviti in kje vidite največje pomankljivosti? To je en sklop oziroma neke delovanje, kjer pa pač niste bili uspešni, to je en sklop in pa kar se tiče vas osebno, ali imate za to preteklo leto kakršnakoli obžalovanja, bi naredili kaj drugače? Ja, hvala lepa za to vprašanje. Jaz mislim, da smo zelo uspešno naslavljali zahteve oziroma vse to, kar je pred nas postavljala situacija, to se pravi draginja in pa predvsem energetska kriza. Tukaj se mi zdi, da je bila država zelo uspešna in tudi državni zbor in smo uspešno to naslovili, zato da smo zajezili to. Seveda popolnoma se temu ni bilo mogoče niti izogniti, ampak na tem področju je bilo res veliko naslovljenega in potem tudi storjenega, tudi se spremembo zakonodaje. Kar bi v bistvu obžalovala na nek način, pa upam, da bomo to lahko v naslednjih 3 letih naslovili, so sistemske spremembe, ki se jih pač država mora lotiti. Predvsem na področju javnega zdravstva, ker sama osebno in tudi pač politična opcija, s katere prihajam, trdno stoji na stališču ohranitve javnega zdravstva in tukaj bomo morali biti zelo delovni in pa tudi pogumni, da bomo sprejeli vse potrebne ukrepe, ki bodo naše javno zdravstvo, ki je naše veliko bogatstvo, ohranili in izboljšali. Vidim sama, da se na tem področju dogaja veliko in da se bo iskal tudi zelo širok konsenz, kar se tiče vseh težav, ki jih pač pred nas postavlja trenutno nekoliko razkrojeno javno zdravstvo. To je ena stvar. Druga stvar je socialno področje, kjer tudi verjamem, da se bo veliko naredilo, predvsem v zvezi z dolgotrajno oskrbo. To je ena stvar, ki je mora priti
v doglednem času na agendo državnega zbora. Mogoče bi pa tukaj v tej zvezi še eno stvar poudarila, ki ja prej nisem omenila, in sicer posveti, ki smo jih naredili pod okriljem pač predsednice državnega zbora v veliki dvorani. En velik posvet je bil na temo otrok s posebnimi potrebami, otrok, ki živijo v revščini in nasilju, ta je bil oktobra. In dileme in pa težave, ki so bile takrat nam predstavljene, se že naslavljajo. Jaz sama se zelo, zelo angažiram pri pomoči družinam otrok s posebnimi potrebami do 18. leta teh otrok, kajti te osebe nimajo pravice do osebne asistence po obstoječi zakonodaji, gre pa za področje, ki ga moramo nasloviti in ki in družine, ki jim moramo pomagati. Potem glede otrok smo se pogovarjali o težavah v šolstvu, v zdravstvu, pri obnašanju otrok, recimo pa potem otroci, ki živijo v revščini, pa otroci, ki živijo v nasilju, pa otroci, ki prihajajo k nam z migrantskimi oziroma begunskimi tokovi. Vse te zadeve zdaj naslavljamo in iščemo ustrezne rešitve, ker otroci so naše največje bogatstvo, jaz verjamem, da se tukaj vsi strinjamo. Kaj bi naredila drugače? Bom iskreno povedala, da sem se v tem letu tudi marsikaj naučila, tudi v smislu komunikacije, komuniciranja z javnostjo, zaradi tega, ker jaz želim vsem državljankam in državljanom naše države samo dobro in si želim, da bi se moje delo v bistvu tudi lahko izrazilo na tak način, tako da tudi jaz sem storila nekaj napak, za nekatere sem se tudi opravičila, ker so bile kritike tudi upravičene in jaz mislim, da vsak človek, ki to pri sebi spozna in vidi, lahko potem to tudi izboljša. Tako da mislim, da samo vodenje državnega zbora je bilo korektno, uspešno, kar se tiče pa drugih zadev, ki jih pač predstavljam kot institucija predsednice državnega zbora, je pa zagotovo še prostor za izboljšavo in bom na tem tudi sama naredila, kar bo le v moji moči. Mogoče? Aha, še nekaj. Rekli ste torej, da vam dajo nekako veliko dela. Ja. Krati pa ste rekli tudi, da se je nekako nek napredek, kar se tiče komunikacije. Mislim, ja. Da ja. Ja. Kazo, no, kaj tu pričakujete pravzaprav? Glejte, gre za govor, ki je neprimeren, gre za govor, ki je žaljiv, ki potvarja, ki sprevrača dejstva ali pa meri, recimo čisto, da je osebno žaljiv do ljudi. Se mi zdi, da smo tukaj naredili korak naprej, vsaj kar se tiče prejšnjih sklicov državnega zbora, so mi tudi ljudje, ki spremljajo seje državnega zbora, povedali, da je komunikacija bolj spoštljiva, ker kot sem na začetku mandata poudarila, kritizirajmo, ampak kritizirajmo dejanja, ne pa človeka osebno. Ker konec koncu smo vsi ljudje, tudi poslanke in poslanci, tudi jaz, vse nas take stvari prizadanejo in prav je, da se tega zavedamo in da komuniciramo tako, da v bistvu izboljšujemo naša dejanja, ki naj merijo oziroma ki morajo biti v dobrobit naših državljank in državljanov, da izpolnjujemo svoje zaveze do njih in jih tudi dostojno predstavljamo. In jaz mislim, da tukaj smo storili korak naprej in se bom trudila, da bomo še naprej kritični, ampak kritični do dejanj, ne pa do osebno, mislim osebno do človeka. Tako da se mi zdi, no, da je tukaj pa to bilo nekako slišano in da se to tudi zdaj udejanja. Ker veste, vsi nas gledajo seveda in prav je, da nas in če bi si dovolili tukaj govor, ki v bistvu potem se lahko sprevrže v nasilno, v neka nasilna dejanja, to se potem odrazi v družbi, to se odrazi na ulici, to se lahko odrazi pa tudi v šolah. In zato moramo spoštovati in negovati našo svobodo govora, hkrati se pa zaveda, da ta svoboda govora ni neomejena in da sega do tam, kjer se začne svoboda drugega.
In jaz verjamem, da bomo to dosegli, no, in da bomo zgled. Je še nekaj poti za prehoditi do tja, ne, ampak počasi in vztrajno pa lahko pridemo do tja. Hvala lepa. Lep dan vam želim in še lepši vikend.